tole gledam, malo se učim. A ti veš, da je Hamburg najbolj zeleno mesto v Evropi, v njem živi toliko ljudi, kot v Sloveniji 2 milijona, pa njihov slogan je: vzami samo fotke, pa pusti samo odtise stopal. Pa ogromno stvari naredijo, ko pride do tega sustainability oziroma trajnostnih rešitev. To ti moram pokazati. Za začetek, več kot 40% mesta sestavljajo zelene površine. Aktivno je spodbujena trajnostna mobilnost. Ob električni car sharing se spotakneš na vsakem koraku, veliko ljudi izkorišča javni promet, kolesarjev je pa itak ogromno. Ja, celo zdaj, po zimi. Pa pazi, kako so znižali izpuste. Samo od 2,6 do 2,20 za 40%. Do 2,50 bo ta cifra zrasla pa na 80%. Super primer spremembe je pa tudi Energy Hill oziroma tako imenovani energijski hrib. 40 metrov visoko vzpetina na obrobju mesta. Tukaj se proizvaja štrom in to za, če se jaz ne motim, 4000 gospodinjstev. Je pa to en tak vzorčen primer, kako narediti nekaj učinkovitega, dobrega, trajnostnega iz nečesa, kar je bilo v nekem trenutku škodljivo za okolje. Sicer so pa urbani načrtovalci že leta 1919 zasnovali tako imenovan načrt zelenega mreženja in to za prebivalce skrbi še danes. Samo ob cestah in poteh Hamburga raste 250 000 dreves. V parkih in drugih zelenih površinah jih je še dodatnih 600 000. Pa kavarne. Več kot 250 je takih in vse so označene na interaktivnem zemljevidu, v katerih si dobrodošel s svojo skodelto. Pa ne samo to, če prineseš svojo šanco, dobiš celo popust. Potegneš črto, Hamburg je uspel v časovnem razponu ene generacije izvesti popolno transformacijo od enega najbolj onesnaženih mest do najbolj zelenega v Evropi. Za piko na i pa leta 2034 tukaj v mestu, v Hamburgu, avtomobila ne boš več tak.